do 37% nižji stroški. Manjši izpusti emisij CO2 in izboljšanje konkurenčnosti so ključni razlogi, da so se na Bernardinu odločili za toplotno črpalko. Ta projekt je v bistvu prvi komercialni projekt, če ga lahko tako imenujemo, v Sloveniji. Inovativen je pa zato, ker je v bistvu izkorišča morje kot neko neskončno bazo energije. Vzpostavljen sistem bo po zimi hotel segreval, poleti pa hladil. Rešitev je plod sodelovanja z mladim podjetjem GGE, ki je namestilo črpalko in krilo stroške naložbe. Poslovni model investicijsko ne obremenjuje hotelov Bernardin kot podjetja in povrat investicije se strani investitorja, se pravi GGE-ja, bazira na pričakovanih prihrankih, kjer si te prihranke skozi neke proporce razdelimo na daljše časovno obdobje. Po 10 letih bo črpalka prišla v last hotela. S plotno črpalko dejansko Bernardin ustvarijo znatne prihranke pri stroških za energijo. Na drugi strani je pa to pomembna referenca za družbo GGE, se računamo, da bomo na osnovi tega posla lahko dobili tudi bodoče posle v hotelski industriji. Ciljajo predvsem na jugovzhodno Evropo, zanimiva trga sta hrvaški in srbski. Pri preboju jim bodo prav prišla znanja in izkušnje gorenja, geoplina in energetike, ki so ustanovitelji podjetja. Predstavlja nek nov zanimiv poslovni model, ki gre predvsem v smislu zelenih energij, varovanja okolja in seveda izkoriščanja znanj z področja posameznih družbenikov. Podobno toplotno črpalko bodo v kratkem zagnali tudi v strunjanski Salineri.